Tle pa so moji fefaronški, ko jih gojim, jih sproti pobiram. To so zelo hudi kabarelo, tako mora, no, morda vam danes, evo, to so pa najhujši, sa niso še zreli, morajo biti čist živo rdeči. O, ti tle je en zdrav, to je češnjev fefaronček, čili, tudi zelo pekoč, tle je pa tudi izredno hod, čoklit. In tle so še eni kabarero, to če niso zreli, morajo priti pa rumeni. No, evo, to so reza za ekstra pogumne, ko se to, no, se, evo, pa še se slišimo. Soboto popovdne, kamin se segreva, jaz vam predstavim zelo hude feferone. Ta je češnjev feferon zelo pekoč. Kabarero noro pekoč. In čoklit, to je pa strah in trepet. Imam pa še enega, ki je dogor, ki ni dozelo, ki je rdeč, ko je pa groza. Groza, to je so pa moje omakce. Evo ti moj izdelek, to je pa tako za normalno pekoče. In zdaj sem po latu. Če mi uspe pojel vse tri, bomo zmagali. Prvi. To vam odsvetujem. Zdaj to odsvetujem tu, ker to vam ne priporočam. Ker tu dobro ne boš držal. Razen bavde, se vezmo pri bavdku. Res ne priporočam. Aha. Ali da fajn kigarja? Aha. Ugljite, da sem pojel. Res vam ne priporočam. Zdaj pa ne to probat, če niste 100%. Da boste to zdržali. No. Vidite, bavdek je zdržal bilo pri bavdku. Bavdek je sem mogoč. Samo pri bavdku. Vsi kot to spravljate, lajkajte, glasujte. Pa se še vidimo, ko bomo pekli. Adio.